Smo v Vurbergu, kjer je z nami strokovnjak za bioenergetiko, gospod Zoran. Dovod bi nam lahko povedali, kaj je bioenergija. Dober dan, lepo zdrav. Ja, to je vprašanje, ki mi ga v takšnih situacijah največkrat postavljajo. Kaj sploh bioenergija je? Ljudje si to predstavljajo napačno, da je to nekaj čarobnega, ampak temu ni tako. Bioenergija, to je življenjska energija. Življenjska energija, ki se manifestira skozi vsa živa bitja, ki se steka skozi vsa živa bitja. Tako ljudi, rastline, živali, v nekaterih, ampak redkih primerih tudi kamne. In da, zdaj, to sam pojem bioenergije so poznali že v zelo starih časih. Stara ljudstva so to poimenovala, to kot mi danes rečemo bioenergija, oni so to poimenovali življenjska energija, strast do življenja, življenjska volja. Kako poteka bioenergetsko zdravljenje oziroma terapija? Ja, poznamo več vrst različnih same bioterapije zdaj. Kako poteka, recimo jaz vam najboljše razložim, kako poteka pri meni ta bioterapija. Poteka recimo tako, da tisti oziroma tista, ki pride, ki se naroči in ki želi se spoznati sploh z tehnikami bioenergetskega zdravljenja, najprej mi naredimo en kratek pogovor, da mi ugotovimo, kaj, v čem so dejansko težave, kaj je vzrok težav in kakšni so simptomi in kako se potem to vse manifestira. Na to v bistvu določimo pravo metodo in potem pravo frekvenco poiščemo, kako dejansko priti in kako sprožiti sam proces zdravljenja pri tej določeni osebi. In ko je to narejeno, potem se zdravljenje že skoraj prične. Vse ostalo je samo še, kaj človeku najbolj ustreza. Lahko uporabimo nihala, lahko uporabimo masaže, lahko uporabimo, v bistvu, najlažje je to povedati in opisati, centriranje in usmerjanje kozmične energije v čakre. To, tako da s tem se jaz ukvarjam. Kakšni so odnosi med klasično in alternativno medicino? Kar zanimivo vprašanje. Zdaj, odnosi med in stiki med mano in predstavnikom alternativne medicine pa z ostalimi predstavniki klasične medicine, tako imenovanimi zdravniki, dohtari, podomače. Jaz imam bolj malo stikov z njimi, ker ja, nekako ni nekega medsebojnega. Ni nekega medsebojnega zaupanja, pa s kolegi se, ko smo se včasih družili na simpozijih, pa to sploh nimamo več nekih stikov, nimamo, se ne družimo. Ne vem, jaz mislim, da vlada to neko nezaupanje med jemljajo nas, z rezervo nas jemljajo nas kot šarlatane, kot nekoga, ko se sploh ne spozna na svoje delo, kot nekoga, ki po domače povedano napizdujejo narod in jih mozejo za denar, ne, in ampak temu ni tako, jaz bi rad povedal, da se vi trudite v nasprotno ali ne? Ja, seveda trudim, jaz mislim pa, da nisem tudi edini iz naše alternativne medicine, mislim, da se tudi v uradni stroki, da se tu pa tam, da se kdo trudi, da bi spet postavili neke normalne odnose in simbioze, ampak ja, kolegov ženih, par kolegov se nismo videli že 6-7 let. Kakšne rezultate lahko pričakujemo v prvi terapiji? Zdaj po prvi terapiji to je malo problematično, ker ljudje imajo napačne predstave. Oni pričakujejo, bodo prišli k bioenergetiko in naenkrat bodo vsi problemi rešeni. Smo na točki 12, kjer nam bo bioenergetičar Zoran povedal nekaj o energijah, ki tukaj vplivajo na nas. Ja, tu ta točka 12 je praktično tukaj skozi to središče, same te točke 12, se pretekajo zelo močne kozmične energije. Smatram, ker zdaj že delam raziskavo zadnjih 14 dni tu, smatram, da se tu, da energija, ki se tu skozi preteka, da vpliva najbolj blagodejno na 19. in 95. čakro. Kar pomeni, da zelo blagodejno in pospeševalno vpliva na rast nohtov, na mezincu, na levi nogi. In mislim, da je to zelo pomembno za vse ljudi, ki jih zanima to. Kako pogosto se je potrebno udeleževati takšnih terapij?
tako kot pri vsaki stvari, tu rezultati pridejo komaj s časom, se pokažejo in se manifestirajo. Ampak, tako kot marsikje, tudi pri bioenergetskem zdravljenju ne smemo pretiravati. Zdaj, zaželjeno je in priporočljivo je, da se udeležujemo tega maksimalno enkrat na mesec in pol oziroma na dva meseca, ker kolikor je več, lahko se pojavi en pojav, kako bi to opisali. Pravzaprav se je to ravnovesje, ki ga z bioterapevtskim zdravljenjem spostavljamo, se ruši, če s tem pretiravamo. Tako kot sem, v vsaki stvari tudi tu šteje ravnovesje. Ali lahko z bioenergijami nadomestimo klasična zdravila in kemične preparate? Vsekakor zanimivo vprašanje z samimi metodami in učinki, rezultati, delovanjem bioenergije lahko vsekakor nadomestimo običajne zdravila, kot ljudje pravijo, kemične preparate. To sploh ni noben problem in... Ja, prosim. Se upravičujem. In na tej točki se nahaja zelo pozitivna energija, kar se tiče 19. čakre, ki blagodejno vpliva na sprednji del čela in nasploh na celotno glavo. In ker je ta mladenič izrazil, da ima močen glavobol v glavi, ga bomo poskušali malce ozdraviti oziroma vsaj blagodejno vplivati na njegovo migreno. Malo se sklonite naprej, tako. In sedaj zaprite oči in se osredotočite na kremšnite. Kremšnite, podlehnik. Osredotoči se na podlehniške kremšnite. Za konec še vprašanje, kako stres vpliva na naše življenje? Vsi se dobro zavedamo, da je stres zelo kvaren, negativno vpliva na naše življenje. Zato sam kot bioenergetik se zelo ukvarjam s tehnikami, kako preprečevati stres in kako s tem ljudem olajšati življenje z odpravljanjem stresa. Torej, kaj se sploh skozi bioenergetsko terapijo da storiti? Tako kot marsikje, kot običajni medicini, tudi mi trdimo. Boljše preventiva kot kurativa. Zato skozi nihanje nihala ali pa s pritiskom na različne čakre mi zdravimo oziroma skozi meditacijo, ki jo sam spodbujam, odpravljamo stres in vse njegove kvarne učinke in tudi preprečujemo do neke mere pa seveda tudi zdravimo psihosomatske bolezni in njihove škodljive posledice. Pozdravljeni! Kot zdravilec, bioenergetičar, ne zdravim samo ljudi. Včasih zdravimo in z energijo pomagamo tudi domačim živalim. In poglejte, tukaj imamo lep primerek podeželskega polža, ki je prišel na terapijo in tudi njemu bomo odprli in skozi čakre poslali malce pozitivne energije. Poglejte, ko se polž krči, je to znak, da se mu čakra odpira in da skozi njega in praktično skozi mene kot medija teče pozitivna energija in tako se tudi zdravljenje teh ljubljenčkov prične. Bili ovo emisijo i tako dalje, moram popričamo i to nešto da popijemo, roštiljemo, želatimo. Može biti domaće, znaš. Znaš, i tako. Možemo sad mi ponavljati.